Najprej preverimo sedanjost. Ali sedanjost deluje tako, kot je zapisano, da naj bi delovala? Pozdravljeni. V tem kratkem videu bom predstavila, kako je organizirana kritična infrastruktura države in zakaj je razumevanje teh sistemov pomembno za delovanje javnih funkcij. Gre za pet osnovnih upravnih sistemov, daj mi petko, ki omogočajo, da država sploh deluje. To so energetski, vodni, zdravstveni, prometni in komunikacijski sistem. To je kratek interdisciplinaren pregled, namenjen jasnemu razumevanju, kako so ti sistemi med seboj povezani in zakaj je njihovo upravljanje izključno državna odgovornost. Zdaj pa gremo v osrednji del, kjer na kratko razložim pet ključnih sistemov upravljanja, ki skupaj tvorijo kritično infrastrukturo države. V nadaljevanju na kratko interdisciplinarno predstavim oziroma analiziram upravljanje kritične državne infrastrukture. Vsaka država ima namreč 5 osnovnih sistemov upravljanja, ki so osnova za funkcionalno upravljanje državnih nalog za njene državljane. To so energetski sistem, vode in vodna infrastruktura, zdravstveni sistem, prometna infrastruktura in komunikacijski sistem. Najbolj temeljni sistem upravljanja, od katerega so odvisni vsi drugi sistemi, je seveda elektroenergetski sistem, saj je ta v bistvu predpogoj, podlaga za delovanje vseh ostalih. Primeri so na primer energenta brez računa ne smeš kupiti, zdravstvena storitev brez vnosa uradno ne sme biti opravljena, pitna voda brez elektrike na hribe ne priteče, voda ne teče samodejno navzgor, ne. Pomoč policije ali nujne službe ne pride pravočasno, če jih ne moremo priklicati in podobno. V upravni teoriji se temu reče Critical Infrastructure Dependency Chain, torej veriga kritičnih odvisnosti. Elektroenergetski sistem vsebuje dostop do elektrike, plina, toplote, hlajenja in tako dalje. Potem imamo vodno infrastrukturo, ki vsebuje dostop do pitne vode, kanalizacije, potem na primer poplavno zaščito. Tretja točka smo rekli zdravstveni sistem. Ta vsebuje dostop do zakonsko navedenih storitev in do storitev, ki jih zdravstvena stroka navaja kot sodobne smernice. To se v upravni teoriji imenuje dualni standard dostopnosti. Legal minimum so zakonsko navedene minimalne storitve in pa torej professional standard. To je strokovni standard oziroma sodobne smernice zdravstvene stroke. Pri tem se mora vedeti, ali se strokovne smernice v javnem zdravstvu še upoštevajo ali ne. In če se ne upoštevajo, katere so izvzete. Nadaljevali bomo s prometno infrastrukturo, samo trenutek. Prometna infrastruktura vsebuje dostop preko cest, mostov in železnic v času, ki ne presega k osnovi dodatka še recimo tretjine normalnega časa, potrebnega za dostop do cilja. Ta formulacija v bistvu ni uradna, to sem si izmislila.
Obstaja pa v pravni stroki koncept acceptable travel burden. To je koncept sprejemljive potovalne obremenitve. In sedaj še ta komunikacijski. Komunikacijski sistem, ki je občutljiv na okoljske motnje, na primer na temperaturo, vlago, preobremenjenost omrežja, in to seveda lahko povzroči motnje v telekomunikacijah, internetu in radijskih zvezah. Če nekako povzamemo, kritična infrastruktura, 1, 2, 3, 4, 5, je v celoti v pristojnosti države, saj gre za upravljanje javnih sistemov, ki omogočajo delovanje družbe. Obrambni sistem pri tem ne prevzema upravljavske vloge, ker je njegova naloga v bistvu zaščita infrastrukture v izrednih razmerah, ne pa njeno upravljanje. Jasna razmejitev pristojnosti preprečuje prelaganje odgovornosti med sektorji in jim omogoča, da se učinkovitost upravljanja presoja tam, kjer dejansko nastaja. Učinkovito upravljanje kritične infrastrukture zahteva jasno razumevanje medsebojnih odvisnosti med energetskim, vodnim, zdravstvenim, prometnim in komunikacijskim sistemom. Vsak od teh sistemov predstavlja temeljno javno funkcijo, ki omogoča normalno delovanje države in vsakdanje življenje prebivalcev. Ker motnje v enem sistemu hitro vplivajo na druge sisteme, je za stabilnost države ključno, da so upravljavski mehanizmi pregledni, usklajeni in tudi odzivni. Interdisciplinarna obravnava teh sistemov omogoča boljše načrtovanje, večjo odpornost ter jasnejše razumevanje, kako se ključne javne funkcije med seboj podpirajo in ohranjajo delovanje države kot celote. Če pravice že prej niso bile zagotovljene, jih politika v bistvu ne more odvzeti. Lahko pa končno prizna, da nekaterih pravic v praksi ni in uskladi normativno teorijo z izvedbeno prakso. Šele s takšno uskladitvijo je mogoče realno oceniti delovanje kritične infrastrukture in razumeti, katere javne funkcije dejansko delujejo, ter katere ostajajo zgolj zapisane v zakonodaji. S tem pregledom lahko vidimo, kako so sistemi med seboj povezani in zakaj je njihovo upravljanje izključno državna odgovornost. Da zaključimo s tem, torej kritična infrastruktura je temelj delovanja države in vsakdanjega življenja. Razumevanje njenih odvisnosti nam pokaže, katere javne funkcije dejansko delujejo in katere obstajajo le na papirju. Če pravice že prej niso bile zagotovljene, jih politika ne more odvzeti, lahko pa prizna, da v praksi ne obstajajo in uskladi normativno teorijo z izvedbeno prakso. Hvala za ogled.